Parno-kompresorski princip hlajenja je v bistvu star že poznan že preko 200 let. Zdaj, recimo, dobrih 100 let nazaj je General Electric začel proizvajati prve komercialne parno-kompresorske hladilnike. Seveda se je z leti ta tehnologija izboljševala, spreminjala, postajala je bolj učinkovita, okolju bolj prijazna, kompaktnejša. Ampak v zadnjih letih so neke temeljne izboljšave takšne parno-kompresorske tehnologije hlajenja dosegli neke vrste limito. Zato nekih drastičnih izboljšav te tehnologije v prihodnosti torej ni več za pričakovati. Poleg tega, da je parno-kompresorska tehnologija hlajenja ima določene slabosti, je problem večanje, eksponentno večanje porabe energije za hlajenje. Torej, ocenjuje se, da bo s takim trendom, ki je danes prisoten, energija za hlajenje že v nekaj 20-30 letih presegla energijo potrebno za ogrevanje in bo s tem do konca stoletja v bistvu postala glavni potrošnik električne energije. O kreativno zastareli tehnologiji hlajenja, ki je poznana danes, to ne bo dobro. Iščemo alternative tej tehnologiji. Zdaj, seveda, v zadnjih desetletjih so bile razvite določene alternative tej tehnologije. Ampak nobena od teh alternativ se zaradi različnih razlogov, ali še nižja učinkovitost, ali je nizka specifična hladilna moč, ali nepraktičnost uporabe, nobena od teh tehnologij se zaenkrat ni izkazala kot neka resna alternativa za vsakdanjo uporabo na področju hlajenja. Zdaj, v zadnjih nekje 10 letih pa tako imenovane kalorične tehnologije hlajenja z uporabo tako imenovanih ferroičnih materialov, to so magnetokalorični učinek, magnetno hlajenje, elektrokalorični učinek in pa tudi elastokalorični učinek, kaže v bistvu nek največji potencial za prihodnost kot neka resna alternativa parno-kompresorski tehnologiji hlajenja. Zdaj, tukaj ena večjih prednosti elastokalorične tehnologije je, da je ta toplota, te temperaturne spremembe v materialu, ki lahko generiramo zunaj nosilo, so za razred večje od magnetokaloričnega in pa elektrokaloričnega učinka. In prav zato te tehnologije kažejo največji potencial za prihodnost. Poleg tega v bistvu sta tukaj dve ključni prednosti teh tehnologij. Eno je, da teoretični modeli kažejo, da so te tehnologije lahko nekje ocenujem 30% bolj učinkovite od parno-kompresorskih tehnologij hlajenja, saj so te kalorične učinke v nekaterih teh kaloričnih materialih nimajo nobenih irreverzibilnih izgub. Druga prednost pa je, da je to trdnina, ki ni okolju škodljiva. To pomeni, trdnina ne more uhajati v okolico in s tem škodovati okolju. V osnovi lahko to trdnino po uporabi tudi recikliramo in uporabimo v novem hladilniku, zato je to izjemno trajnostna tehnologija za prihodnost. Projekt Evropskega raziskovalnega sveta, ERC, je v bistvu velika čast in velika nagrada za vsakega raziskovalca, ker mu da nekako proste roke, da gradi neko svojo raziskovalno skupino znotraj ideje, ki jo je predlagal. Prvi izziv, ki ga bomo probali nekako rešiti znotraj projekta, je razvoj takšne superelastične oziroma elastokalorične strukture, ki bo zagotavljala dovolj dobro življenjsko dobo, kar je bil nekako ključen problem prvega prototipa. In pa sočasno bo še vedno imela dovolj dobre učinkovitosti, dovolj hiter in učinkovit prenos toplote, da bo lahko zagotavljala dovolj dobre hladilne karakteristike. Uporabnost te tehnologije je ena ključnih vprašanj, ki jih želimo odgovoriti tekom tega ERC projekta. Ena od aplikacij, kjer jaz mislim, da bi ta tehnologija lahko igrala zelo pomembno vlogo v prihodnosti, je v avtomobilih ali pa v prevoznih sredstvih. Zdaj, recimo, električni avtomobili bodo imeli problem, ker poleg hlajenja bomo mogli imeti tudi nek sistem za ogrevanje prostorov. Ne bo več toliko odpadne toplote, kot je pri danes, pri teh bencinskih, dizelskih avtomobilih. Zato bo poleg hladilnika mogel imeti tudi toplotno črpalko ali nek drug vir ogrevanja. In ta elastokalorična tehnologija lahko deluje kot hladilnik in kot toplotna črpalka in lahko bi v prihodnosti del te energije, ki jo itak porabljamo za premikanje avtomobila, koristili tudi za pogon te elastokalorične hladilne naprave v avtomobilu, v kamionih, tudi v ostalih prevoznih sredstvih. Težko ocenjujem, kdaj bi ta tehnologija lahko prišla na trg. Ni za pričakovati, da bo to v naslednjih par letih bomo vse hladilnike zamenjali z elastokalorično tehnologijo. Predvsem računam, da bomo imeli neke nične aplikacije, kjer bi ta tehnologija lahko prišla, vstopila na trg. Zdaj,
cela ideja projektov Evropskega raziskovalnega sveta niso aplikativni projekti, ampak bazična znanost. Torej mi želimo predvsem najprej razumeti problematiko in šele po koncu tega projekta bomo znali povedati, kdaj in kje bi ta tehnologija lahko igrala pomembno vlogo v vsakdanjem življenju.